Eure Majestät, bitte verzeiht! Napoleon wurde gestürzt. Keine Sorge, Franz. Wien ist nicht Paris. Was würdest du machen, wenn ich dich hier und jetzt angreifen würde? Fester! Fester! Ich habe verfügt, dass Rudolf schon dieses Jahr die militärische Ausbildung beginnt. Bitte, Franz. Der Junge hat furchtbare Angst. Tretja sezona priljubljene serije Sisi od 1. septembra do 6. oktobra na prvem programu Televizije Slovenija. Zakaj sem zmagal? Ker spoštujem hrano in ker rad dobro jem, tudi ko sem na poti. Ohranite svežino. V Sparu pa zbirajte točke zvestobe za vrhunsko večnamensko stekleno posodo Refresh. Spar. Ujemite val poletnih ugodnosti in nepozabne trenutke. Poletni modri fon vas razvaja z vrhunskima mobiteloma Honor 200 Lite in Xiaomi 14. Telekom Slovenije. Vedno na boljše. Ko se dnevni ritem ustavi zaradi krčnih žil in oteklih nog, si pomagajte z Lioton 1000 gelom. Blaži boleče noge, jim vrača lahkotnost in prijetno hladi. Lioton 1000 gel za zdravje in lahkost vaših nog. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Opel praznuje 125 let evolucije v vožnji, ki jo občutite v vsakem Oplu. Izberite svojega novega in prejmite še 3 vrednostne bone. Opel, vedno naprej. Preverite ponudbo na opel.si. Rogaška Slatina predstavlja vzpon na najvišjo stavbo v Sloveniji. Doživetje za pogumne in radovedne. Stolp kristal. Na vrhu je vse kristalno jasno. Našli smo najboljšo znanstveno rešitev za beljenje zob. Colgate Max White Ultra. V nasprotju z običajnimi zobnimi pastami, z edinstveno formulo še globlje pobeli zobe v 3 dneh. Vaš nasmeh bo vedno popoln. S Colgate Max White Ultra. Vse za novo šolsko leto zdaj na Mimo vrste. Šolske torbe, prenosniki, tablice, slušalke ter odlično darilo ob nakupu izbranih artiklov. Nakupujte z nasmehom na mimovrste.com. In na pol. Prestopi k A1 pa boš imel z računom na pol popust za vedno. Res je, ne za 2 leti, ampak za vedno. Samo še 7 dni do izteka ponudbe. A1. Vsi potrebujemo več zanesljivosti, tudi pri zdravju svojih zob. Elmex je skupaj z zobozdravstvenimi strokovnjaki temeljito proučil potrebe naših zob. S pomočjo jasne in učinkovite znanosti lahko zdaj zanesljivo kar najbolje poskrbimo za zdravje svojih zob. Elmex, zobna pasta številka 1 po priporočilih zobozdravnikov v Nemčiji. DS4 Bastille. Za 29.950 evrov v primeru DS financiranja s fiksno obrestno mero, zasnovan za svetlo prihodnost. Odslej tudi v Emil Frey Autocentru Maribor. 8.80, kje se srečamo? A Lidl Plus imate? A, imate. A kupone ste aktivirali? S plusom na dlani vsak gost prihrani. Vsi pridelovalci pridejo na Agro. Bio Eko, pridi probat mleko, vsem otrokom se najbolj dopadne traktor, tudi Sari, ker všeč je Ferrari. Popoldne je bilo pretežno jasno, pihal je veter južne do zahodne smeri. Temperature so bile od 27 do 34 stopinj. Po noči bo jasno, najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 18 ob morju in na Goriškem okoli 20 stopinj. Jutri bo pretežno jasno, proti večeru bo lahko predvsem na severu Slovenije nastala kakšna ploha ali nevihta. Popoldne bo zapihal severovzhodnik, zvečer na Primorskem šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 28 do 34 stopinj. V ponedeljek bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo, popoldne bo v severni Sloveniji nastalo nekaj ploh in neviht, zvečer in noči na torek pa tudi ponekod drugod. Piha bo šibak veter vzhodnih smeri, burja na Primorskem bo čez dan oslabela. V notranjosti Slovenije bo vročina popustila. V torek bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo z nekaj plohami in nevihtami.